kamen, škare, papir. Izenačenje. Živijo, mi dva sva Nika in Nik in ponavadi tekmujeva med sabo. Tokrat pa sva se odločila za še boljši izziv, ki ga postavljava vsak sebi in vsem nam. Za kvalitetno preživljanje časa z otroki. Za pristne medčloveške odnose. Za veselje in igro, pogovore in debate. Ker beseda itak zdravi. Pridružujeva se akciji 40 dni brez alkohola. Si z nama? Več na brezalkohola.si.